zdrav, pravkar v poslanski skupini SDS ponovno vlagamo zakon o poklicnem in strokovnem izobraževanju. Dualni sistem oziroma vajeništvo, kot ga predlagamo v tem zakonu, po našem mnenju omogoča zmanjševanje brezposelnosti mladih in v teh časih po našem mnenju zmanjšuje tudi beg mladih v tujino. Zakon ponovno vlagamo, ker želimo bolj povezati vzgojno-izobraževalni sistem z potrebami slovenskega gospodarstva in pa obrtništva. Glede na zadnjo vloženo različico zakona iz junija 2015, tokrat spremenimo cirka 10% besedila zakona, od prve vložitve tega zakona pa že približno 50% teksta, kar pomeni, da v tem času redno spremljamo tako želje, kot tudi potrebe predvsem obrtnikov, mikrogospodarstvenikov, ne nazadnje pa tudi šol, sindikatov, pa tudi pripomb ministrstev. Zakaj vlagamo ta zakon ravno v tem času? Nekaj ključnih dejstev. Prvo dejstvo je začetek novega šolskega leta. Že 2 leti poslušamo predstavnike te vlade in pristojne o urejenju tega segmenta, a naredi se skoraj nič. Vedno poslušamo obljube, bomo naredili, bomo naredili. Ker pa je potreben čas do novega šolskega leta, da se zadeve uredijo tako na sistemski, kot pa tudi potem v praktičnem smislu, menimo, da se daj pravi čas, da zakon vložimo in v naslednjih 11 mesecih dobimo tako dober zakon, predvsem pa dobro izvedba tega zakona. Po drugi strani pa nas je strah, da bo vlada v zadnjem trenutku pripravila nek zakon, ki bo slab, a ga bo sama prodajala za sistemskega. Naš zakon je tako pravočasen, ker imamo dovolj časa do uveljavitve tega zakona, to pa je 1. september 2017. Predvsem pa menimo, da je tudi sistemski, kajti iz aktualnega zakona o poklicnem in strokovnem izobraževanju ne iznašamo pojma vajeništvo, poseben zakon, ampak celotno problematiko srednjih poklicnih in strokovnih šol urejamo v že sedanjem sistemskem zakonu. Drugi pomemben moment, zakaj vlagamo zakon ravno v teh dneh, je mednarodni sejem obrti v Celju. Včeraj smo poslušali predsednika vlade o tem, kako želijo spodbujati na različne načine obrtnike, da bi čim več zaposlovali. Torej, tukaj je naš konstruktiven predlog, kako saj za 1. septembrom 2017 resnično pomagati tako obrtnikom, kot pa tudi šolam, da dobimo nek evropsko primerljiv in sodoben zakon na tem področju. Na drugi strani pa je včeraj predsednik obrtne zbornice Slovenije, gospod Meh, potarno zaradi odnosa vlade do podjetništva in obrti v tem mandatu, in ker smo se tudi z, ne samo s posameznimi obrtniki, s posameznimi sekcijami, ampak tudi z vodstvom obrtne zbornice kar nekajkrat dobili, predlagamo zakon, ki menimo, da bo tudi njim šel kolikor toliko na roke, tako da ne bodo dobili potem po koncu šolskega sistema kadre, ki so nezaposljivi oziroma kadre, ki ne znajo tega teoretičnega dela potem odjaviti tudi v praksi. Različne mednarodne analize, pa tudi domače analize, kaže, da vsako leto več potreb po povezanosti poklicnega in strokovnega izobraževanja z obrti in tudi mednarodne izkušnje kažejo, da je tak zakon v Sloveniji ponovno potreben. In še več, če želimo imeti dobre mojstre, moramo imeti tudi dobre vajence. In obratno, če želimo imeti dobre vajence, moramo imeti tudi dobre mojstre. Dejstvo pa je, da je mojstrov če dalje manj zaradi neposluha države, da mojstra ustrezno nagradi. V tem zakonu nagrajujemo tako mojstre, kot tudi vajence. Zadnje ključne spremembe zakona, ki so nastali preko poletja in s katerimi želimo dobiti podporo poslancev in poslank, pa so, da želimo še bolj povezati področje ministrstva za izobraževanje, ministrstva za gospodarstvo in ministrstvo za delo, tako za šolami, z različnimi zbornicami in pa tudi ne nazadnje z delodajalci. Z zadnjimi spremembami smo po našem mnenju
zasledovali tudi interese tako sindikatov, kot pa tudi delodajalcev in pa tudi deloma ministerstva, kajti želimo ustrezno razporediti finančna bremena med posamezne deležnike. Tudi večja je vloga posameznih zbornic pri uveljavljanju pojma in sistema vajeništva v naš šolski in pa delodajalski sistem. Da pa ne bi govorili, kako gremo od danes na jutri na nek zakon, je po našem mnenju ključno, da poleg tega, da bi se zakon začel uporabljati za naslednjim šolskim letom, torej s 1. septembrom 2016, da ta sistem uvajamo postopoma. Zato tudi menimo, da so že sedaj zagotovljena dovolj velika finančna sredstva, da s 1. septembrom 2017 ta sistem se začne udejanjati, seveda pa je zakon nastavljen tako, da je do leta 2020 sistem vajeništva zaživi v takšni meri, kakor ga imajo naprimer v Avstriji, Nemčiji in pa tudi večina skandinavskih držav. Želimo ob tej priložnosti tudi spodbuditi ministrstvo, da ne govori samo o problematiki vajeništva, ampak končno z vso resnostjo prebere naš osnutek zakona in ker je zakon vložen po rednem postopku, verjamemo, da bo skozi obravnave v državnem zboru dovolj možnosti, da zakon naredimo čim bolj operativnega in čim bolj sistemskega. Ne nazadnje pa je čas, da tudi morebitne odprte vprašanja v nadaljnih tednih, mesecih uredimo tako, da bo zakon predvsem operativen in v skrbi za tega, da bo čim manj mladih brezposelnih in da bo čim manj mladih šlo v tujino, namesto da bi si poiskali svoj delež na trgu dela tukaj v Sloveniji. Hvala.